veliko čast in zadovoljstvo mi je, da vas lahko pozdravim z tega odra, z tega krasnega prizorišča, v takšnem številu, da ste se zbrali, da ste potrdili, da imamo pravilen koncept, da delamo v pravi smeri, da so naši kolegi in kolegice, kolegice in kolegi v izjemni formi, vedno boljši formi in da lahko zadovoljijo vaše največje pričakovanja. Tako da, veseljem in predal, da je besedo gospe Nuška Grašček, ki bo pripeljala nas vse v novo leto. Hvala lepa, meni je pripada čas, da sem recimo temu šef ceremonije danes, kot vidite, mi šefi, hvala Bogu, ni treba, ker ura to zelo lepo opravlja na mesto mene. Ladies and gentlemen, it appears to be that I am the chef of the ceremony for this evening a little bit. Thank God we have a clock, so I don't have to count, I'm not really good at math, that's why I sing. Jaz bi vas lepo povabila, da vstanemo, da se pripravimo. Mislim, da bo vsak čas napočil trenutek, ko se bomo poslovili od 2019 v upanju, da bo vsaj pol toliko uspešno, predvsem pa zdravo, srčno in iskrivo tudi 2020. 5, 4, 3, 2, 1. Oh,